Animacija je zelo razsežen avdiovizualni medij. Povezuje različne strokovne profile in različna umetniška področja. Dijaki spoznajo animacijo v programu Medijski tehnik v tretjem letniku pri modulu medijskega oblikovanja. Seznanijo se z različnimi vrstami animacije in tehnikami, s pomočjo katerih lahko ustvarijo video animacije, kot so na primer predstavitvene animacije, interaktivne vsebine, animacije za igre in aplikacije, kratki animirani film, dokumentarni animirani film in še bomo naštevali. Dijaki se pri modulu naučijo uporabljati profesionalno programsko opremo za izdelavo klasične tradicionalne animacije, kjer je papir in svinček danes zamenjala grafična tablica, stop animacija, kjer ustvarjamo z različnimi tehnikami, 2D in 3D računalniška animacija ter ostale manj znane tehnike. Večinoma uporabljamo programsko orodje paketa Adobe. V edinem animacijskem studiju za dijake v Sloveniji pa uporabljamo profesionalno programsko orodje, ki je namenjeno stop animaciji, in to je Dragon Frame. Za 3D računalniško animacijo zdaj uporabljamo programsko orodje Blender, saj je zelo zmogljivo. Vsekakor v šoli ves čas spremljamo trende in novosti na tem področju, ter se glede na razvoj orodij in tehnik s tem tudi prilagajamo. Skozi celoten proces in procesni postopek dijaki spoznajo vsako posamezno fazo izdelave. Vodimo jih skozi proces ustvarjanja ideje za avtorsko zgodbo, tako da znajo izdelati sinopsis, scenarij, zgodboris, likovno zasnovo lika, scenografijo, razumejo koncept animiranja, v postopku montaže znajo povezati posamezne elemente, izberejo primerno zvočno zasnovo ali dialog, kar upoštevamo že pri samem postopku animiranja. V postopku postprodukcije dokončno uredijo in opremijo še potrebne video in audio učinke ter pripravijo datoteko za prikaz na različnih medijih. Na šoli tudi že vrsto let zapored izvajamo delavnico animiranega filma, na kateri gostimo svetovno priznane animatorje, režiserje, scenariste in producente. Dijake tudi vzpodbujamo, da sodelujejo na mednarodnih festivalih animiranega filma, kjer dosegajo vrhunske rezultate. Menim, da je naš program zelo zanimiv, ustvarjalen in interaktiven, ter da boste bodoči dijaki v njem zelo uživali. Hkrati pa se boste naučili veliko uporabnega za vašo prihodnjo strokovno pot. Nahajamo se v animacijskem studiu. To je prvi animacijski studio na srednjošolskem nivoju v Sloveniji, kjer dijake nekako izobražujemo, kako naredijo animirani film, spoznajo različne vrste in tehnike animiranega filma. Skozi proces izdelave animiranega filma seveda najprej pričnemo z idejami. Ideje dijaki prikažejo v obliki zgodborisa, v obliki določenih grafičnih podob, s katerimi določijo zaporedje in sistem olajšajo tudi delo. To je lahko navadna skica, lahko je pa to bolj dodelana, lahko je pa tudi v obliki slikofrca, ki je kot nek začetek neke animacije. S pomočjo različnih vrst in pa tehnik, ki jih uporabljamo za animacijo, uporabljamo tudi različne materiale. Predvsem tehnika je tista, ki določa, s kakšnimi materiali bodo izdelali likovno podobo lika, kako bodo naredili konstrukcijo, se pravi ogrodje lika, in z različnimi materiali, kolikor jih imamo tudi tukaj, nekako prikažemo in lahko izdelujemo različne stvari. Tukaj imamo primer ogrodja oziroma okostja, nekateri pogovorno rečejo tudi armatura, s pomočjo katerih potem dodamo ali plastelin ali nek drug objekt in lik potem lahko premikamo, ga umestimo na ploščo, kjer v bistvu ga fiksiramo, da se ne premika, potem pa lahko premikamo posamezni del
in s tem pristop animacij omogočamo neko gibanje, ki izgleda kot realno gibanje, razen če seveda ne želimo kakšnih posebnih komičnih učinkov.